Lepo zdrav vsem. Danes bomo govorili o dveh ciljih, ki sta si precej nasprotna kot cilja in zato zahtevata tudi različno strategijo. Na eni strani imamo cilj neke rente, torej hočem s kapitalom denarja, ki ga imam na razpolago, doseči določeno mesečno rento. Naprimer, to je lahko en tak cilj, ki ga imamo. Ne? Drug cilj pa je recimo grajenje kapitala, ki ga lahko potem uporabimo za najrazličnejše najrazličnejše načine. Bomo denar podarili otrokom, bomo zgradili kapital za rento in tako naprej. Ne? Torej, sta dva popolnoma različna pristopa in zahtevata tudi različna znanja in različne strategije. Zato sem želel posvetiti posnetek ravno tej temi, kar je kar precej zmešnjave in je tudi treba razumeti, kaj lahko sploh dosežemo recimo pri rentah, oziroma katere rente lahko dosežemo s katerim kapitalom. Ker tudi tu je nekaj zmešnjave in zato bomo o vsem tem govorili v tem posnetku. Jaz sem Marko Tuta in tako v Sloveniji kot v Italiji vodim osebe in družine na finančnem področju, ko je treba varčevati več denarja, ko je treba vlagati bolje svoj denar ali pa, zakaj ne, tudi špekulirati na trgih. Potem nudimo ustrezno znanje in ustrezno podporo, da dosežemo te cilje. Potem seveda obravnavamo, tisti, ki me že več let poznate, obravnavamo tudi psihološke teme, torej kako izboljšati odnos do denarja s praktičnimi vajami, zato da potem lahko izboljšamo tudi tiste bolj konkretne rezultate, mislim konkretne med navednicami, finančne rezultate, ki nas ponavadi najbolj zanimajo. Ne? Torej, govorimo o rentah, okay, oziroma govorimo o dveh ciljih, ne? Torej, tu bi lahko to imenovali cilji in portfelji. Cilji in portfelji. Torej, obravnavamo prvi cilj, recimo renta. Ne? Zdaj, recimo, da ima nek vlagatelj ima določen cilj, ima določen kapital in hoče s pomočjo tega kapitala doseči določeno mesečno rento. Ali letno rento, pač to je odvisno od kako želimo si nastaviti cilj. Ne? Ampak vam dam primer. Recimo, da jaz, logično, da moramo vedno štartati od cilja. Torej, kateri je moj cilj? Moj cilj je imeti recimo 1000 evrov mesečne rente. Na primer. Ne? Torej, mesečne rente, ne? Torej, recimo na mesec. Ne? Torej, 1000 evrov na mesečni ravni, ne? Neke mesečne rente. Zdaj, vprašanje je, kateri kapital, kateri kapital potrebujemo za to, da lahko pridemo do ene take rente? Torej, zdaj, logično je, da je, mislim, bom posplošil odgovor, ker seveda je logično odvisno od trgov in tako naprej. Ampak, če naredim nek matematični izračun, če jaz želim imeti 1000 na mesec, mesečne rente, in kar pomeni 12.000 na leto, recimo, da za to, da lahko to dosežemo, potrebujemo tam nekje med 300 in 350 tisoč evrov. Ok? 300-350 tisoč evrov lahko pridemo do neke take rente, ki je lahko že zanimiva. Ne? Recimo, poznam veliko ljudi, ki ima tako pokojnino, na primer. Torej, predstavlja neko pokojnino. Ne? Torej, potrebujemo en tak kapital za to, da lahko pridemo do tega cilja. Seveda, tu poštevam 4% letnega donosa. Ne? Torej, ko vlagam 300-350 tisoč evrov in imam nek portfelj, ki mi daje 4% letnega donosa, ki ga potem jaz lahko imam v žepu kot rento, potem lahko pričakujem tak rezultat. To sem vam samo povedal, zato da imate jasen pogled na to, da, ker potem imam tudi osebe, ki rečejo, jaz hočem imeti 2000 evrov mesečne rente in imam 10 tisoč evrov kapitala. Je nemogoče, ok? Je nemogoče, ok. Pustimo špekulacije in to, kar ne govorim o tem. Govorim o investiciji, o pametni investiciji, zato da imamo določeno mesečno rento. In taki portfelji, če to je recimo torta, ne, asset allocation, torej kako razdeliti med delnicami in obveznicami, pri takih portfeljih je dobro,
da vsekakor večji del predstavlja obveznica pri takem cilju. Zakaj? Ker ko mi želimo neko rento, je dobro, da imamo precejšnji del pri obveznicah, zaradi tega, ker naš cilj ni rast kapitala. Naš cilj je izplačevanje mesečne rente. In veste, da mesečne, trimesečne, letne rente, karkoli, veste, da obveznice so zelo dobro orodje, ker konec koncev je, so v ozadju. Okay. Torej, če vlagamo direktno v posamezno obveznico, so, veste, da so prav, mislim, pogodbe in tako naprej, ne? Torej, država ali pa podjetje mi bo izplačalo to, kar jaz dam, kar vlagam kot kapital, plus določene obresti, ne? Te obvezniške kupone, ne? Zdaj, če mi vlagamo v obvezniške sklade, logično ne bomo vlagali direktno, ne bomo mi kupili direktno posameznih obveznic, ampak bomo kupili te obvezniške sklade. Ampak tudi v tem primeru pazimo, da delež je, teh skladov je, predvsem teh obvezniških skladov je večinski delež, ne? Ker ko mi želimo neko rento, je dobro tudi, da v ozadju so finančni instrumenti, ki imajo določene, ne bom rekel garancije, ampak da imajo vsekakor nekaj več možnosti, verjetnosti, da bom imel izplačano tisto rento. Pri delnicah veste dobro, da podjetje lahko tudi odloči, da ne bo izplačalo v tistem letu dividende. In potem vi kaj morate narediti, da ne izplača dividende. In vi potem kaj naredite, ne? Morate spremeniti portfelj, morate iti na druge, morate to prodati, če ste bili v plusu, potem morate še plačati davek. Mislim, je kaos, je štale. Zato pri tem cilju, ne, da želimo rento, moramo vedno odgovoriti na dve glavni vprašanji. Prvo vprašanje je to. Kapital. Kakšen kapital potrebujem, zato da. In tu imate že nek kompas, ne, da razumete približno, kaj lahko dosežete. Recimo, če bi želel 200 evrov na mesec, mesečne rente, potem logično, da bi potreboval veliko manj, ne vem, 50-60 tisoč evrov. Ampak, in seveda drugo vprašanje, mislim druga točka, je strategija, oziroma strategija, ki je v bistvu to, ne, strategija, portfelj, kako vse to razdeliti, zato da bom lahko dosegel recimo tiste 4% letnega donosa, ali 3-4, jaz ponavadi delam simulacije s 3-4%, ker je lahko na precej varen način vlagamo na finančnih trgih, zato da dosežemo tele rente, tele donose letne, ki se potem izplačujejo v obliki dividend in kuponov in tako naprej. Tako da, pazite na ti dve zadevi, ker pri tem cilju je pomembno, da se osredotočimo na ta vprašanja in strategija je lahko popolnoma različna od drugega cilja. Sedaj gremo na drugi cilj, kateri je lahko nek drugi cilj. Drugi cilj je recimo akumulacija, ne? Torej akumulacija kapitala. Akumulacija kapitala. Zdaj, katere je smisel tega cilja? Da mi vlagamo denar za to, da potem dosežemo določen kapital denarja. Ne? Recimo, da jaz imam 5-letnega otroka, želim podariti otroku, ko bo imel 25 let, torej imam 20 let na razpolago, želim podariti, ne vem, 300 tisoč evrov. Vprašanje je, koliko denarja moram jaz vlagati in s kolikšno frekvenco in kam vlagati za to, da dosežem tisti cilj. Zavedite se, da mi imamo v bistvu dva pristopa, ne? Ko smo pri takih ciljih. Recimo, bom to imenoval B in C, budget cilj. Torej, en pristop je ta. Štartamo z B-ja, torej budget, kateri cilj lahko dosežemo. In to je tipičen pristop nekega vlagatelja, ki gre v banko in reče, glejte, jaz imam 50 tisoč evrov. Kaj moram narediti? Ne? Oziroma, kateri cilj lahko dosežem? Niti to ne vprašajo ljudje. Ljudje vprašajo, kaj moram s tem denarjem, ne? Kam lahko vlagam. Kar še tisto je napačno, ker tudi finančni svetovalci, ki vas morajo voditi pri tem, morajo vedeti ta cilj, kateri je vaš. Ne? Moj pristop pa je ta cilj, budget. Kaj pomeni?
jaz imam nek cilj. Ne? Hočem imeti toliko denarja čez nekaj časa. Čez določen čas in mora biti vse definirano. Kolikšen budžet potrebujem? Ne? In če potem vidim, da recimo jaz želim imeti 300 tisoč evrov čez 30 let. Vidim, da bi potreboval, sedaj ne vzemite to kot gotovo, ker bi moral imeti kalkulator pred sabo. Ampak recimo, če imam 30 let pred sabo in vlagam 300 evrov na mesec, recimo, da prijem do, ne vem, 300 tisoč evrov. Recimo, da jaz želim pa zgraditi kapital 500 tisoč evrov. Ja, potem moram povišati mesec, ali znižati cilj, ali povišati budžet. Zdaj, jaz ponavadi raje povišam budžet, kot premaknem cilj, ker cilj zame je zelo pomemben. In jaz štartam vedno od tu, ne. Katera je razlika med tema pristopoma? Razlika je ta, da fokus, ki je moj, ne. Moj fokus pri tem prvem pristopu je, imam ta budžet, kaj lahko naredim s tem budžetom. Drugi pristop pa je, hočem priti do cilja, kakšen budžet potrebujem. Ok? Zato jaz tu dajem prednost temu pristopu. Mislim, jaz uporabljam tale pristop. Me ne zanima, kaj moram jaz narediti, ampak jaz do cilja želim priti. In zato potrebujem tisti budžet. Zato najdem način, kako priti do tistega budžeta. Torej, če namesto 300 evrov bom moral vlagati 500 evrov na mesec, moram najti način, kako bom imel 200 evrov več na mesec, da bom lahko vlagal v tisti portfelj. No? Tako da, to sta dva pristopa. Seveda je, mislim, je treba imeti tudi tu neko metodo, neko strategijo, zato jaz sem tudi tole, tisti, ki mi sledite že nekaj časa in tudi uporabljate tole metodo, tale puzzle metoda. Ne vem, se lahko pišete na moj kanal in poiščete kak posnetek na to temo. Oprostite za risbo, ampak nisem lih najboljši umetnik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tukaj je 6 korakov puzzle metode, ki jo jaz uporabljam za to, da uporabim tale pristop, za to, da vlagam svoj denar srednje dolgoročno, za to, da grem v akumulacijo tega denarja, da potem zgradim določen kapital denarja. Ne? In tu je več korakov, ki jih je treba narediti. Razkrijem dva koraka. Prvi korak je cilj, torej je treba definirati cilj, torej želim toliko denarja čez določen čas in kdaj želim imeti to denar. In drugi korak je budžet, torej kolikšen budžet. Ne? In ta prva dva koraka, ne, zrcalita točno tole metodo. Ne? In potem so druge koraki, mislim tretji, četrti, recimo asset allocation, delnice, obveznice, potem iskanje finančnih instrumentov pravih, izbira posrednika, preko katerega bomo vlagali. Psihologija, zadnji korak, ne? Psihologija je izredno pomembna, ker pri takih ciljih je izredno zahtevno biti fokusirani 30 let, ne, ali pa 20 let, ali pa tudi 10 let, biti fokusirani na cilj in ne delati neumnosti. Ker veste, jaz sem pred nekaj tedni naredil posnetek, lahko si pogledate na tem kanalu, se vpišete pa pogledate posnetek, sem govoril ravno o tem. V 10, 20, 30 letih se zgodi marsikaj, nimate več službe, ne vem, karkoli, se potrebujete za zdravje, za neke zdravstvene storitve, potem imate neke nepredvidene stroške visoke, karkoli se lahko zgodi. Kako smo lahko mi gotovi, da bomo vsekakor prišli do cilja, ne glede na vse to, kar se bo zgodilo v življenju? Zato je treba na šestem koraku psihologija, ne? Šesti korak je psihologija. Kako, ne, kako je treba ravnati za to, da v teh letih ne delam neumnosti. Ne? Tako da je treba imeti tudi psihološko pripravo za to. Ne? Zato govorim vedno o psihologiji, ker veste, da jaz vedno trdim, da je psihologija izredno pomembna. Tako da, če želite vedeti, kako uporabljati puzzle metodo za to, da vlagate na pravi način srednje dolgoročno svoj denar, potem nas lahko kontaktirate tu spode oziroma mi imamo tudi pripravljen Easy Investment paket, ki vas nauči potem z ustrezno podporo, kako uporabljati tole metodo za to, da lahko brez težav in zares umirjeno in tudi zelo suvereno vlagate
v delniške in obvezniške sklade, ne da bi morali tu biti neki profesionalci ali bi se morali učiti finance, ne vem, 8 ur na dan, to delam jaz. Ampak tale puzzle metoda vas nauči, kako lahko samo za nekaj ur na leto posvetite čas vlaganju in ste v redu. Ne? Torej, vlagate na pravi način in tako naprej. Tako da je v tej metodi vse znanje, ki sem jaz nabral v zadnjih letih. Tako da, če želite vedeti, kako ta metoda deluje in tako naprej, lahko pišete na naš email naslov in vam bomo posredovali vse informacije. Tako da mi se vidimo v naslednjem posnetku.